Spoštovane gospe in gospodje, spoštovane obiskovalke in obiskovalci v najlepšem novomeškem prizorišču dogodkov vseh vrst, spoštovane gledalke in gledalci vašega kanala in vseh drugih platform, dobrodošli na še enem večeru brez filtra za nušo. Nocoj bomo skupaj z vami prelistali knjigo, ki je v samo dveh mesecih od izida postala ena najbolj branih knjig lanskega leta pri nas in obrnila na glavo trditev, da imamo Slovenci radi marsikaj in marsikoga, le politikov ne. Zmaga ne more biti nikdar končni cilj. Lahko je križišče, lahko postanek, lahko nov začetek. To vedo vsi, ki so kjerkoli, na kateremkoli terenu zmagali večkrat enkrat. Kot recimo naš nocojšnji gost, ki je z, mislim da, 9 zmagami na volitvah postal vse, kar se v slovenski politiki postati da. Toliko uspešnih naskokov na najvišje politične položaje namreč pred njim in za njim v novejši slovenski zgodovini ni uspelo nikomor. Naš nocojšnji gost je politik, ki je dozoreval pred kamerami in mu pol četrto desetletje nazaj, ko smo ga prvič uzrli v kadru fotografij in kamer, nihče ni prerokoval kaj več od zvezde enodnevnice. A postal je to, po čemer ga danes prepoznavamo, ne samo v Sloveniji, ampak v širšem mednarodnem prostoru. Zvezda stalnica slovenskega političnega neba. Svoj politični kredo je utemeljeval na sodelovanju in povezovanju. In to so mu mnogi analitiki, pa tudi mediji, pogosto po krivem očitali. A, kot bi rekel on, so what? Na njegovi strani so bili namreč vedno tisti, ki jih je kot politik in kot človek vedno najbolj potreboval. To so bili ljudje. Spoštovani gospe in gospodje, naš nocojšnji gost je gospod Borut Pahor. Dobro večer. Dobro večer. Gospod Pahor, dobrodošli v Novem mestu. Hvala za vabilo. Tukaj ste bili nazadnje leto in pol nazaj, še kot predsednik republike, če se ne motim. No, bil sem tudi kasneje, ampak ja, predsednik republike leto, dobro leto in pol nazaj. Pred slabimi 4 meseci ste izdali vašo knjigo Zmaga je začetek. Rekli ste, to je priročnik za politične in druge začetnike, napisan za mlade. A mlade politika sploh zanima? No, očitno jih knjiga zanima in moram reči, ne da bi kogarkoli zato zapostavil, da sem bil tako rekoč navdušen nad dvema mladima gimnazikama, a sta tukaj? ki sta prišli radovedni in to, da tako stari, tako mladi ljudje posegajo po knjigi in kot mi pravijo na biletrini v večini, to je zame velik privilegij, to štejem ne kot samoumevno, ampak kot veliko darilo. Zanje je tudi knjiga napisana, seveda so sem in tja tudi tisti, ki so malček starejši in jih zanima morda kaj več kot kakšen nasvet ali namik. To je obrodilo, kot ste rekli, neko popraševanje, ki se ga nisem nadejal, sem pa zelo vesel, da je. Zdaj ste že dobro leto upokojeni profesionalni politik. Hvala. Drži to, kar vam je menda nekoč namignil nekdani ameriški predsednik Bill Clinton, da je služba bivšega politika najboljša služba, lepša služba kot služba aktualnega politika? Ja, ampak ne čisto zares. Jaz vam moram reči, sem zelo rad in z veliko ljubeznjo opravljal svoje delo. Zlasti zadnje poslanstvo predsednika republike. Dozorel sem, vsaj tako mislim, za ta položaj. Imel sem ga v glavi, v sanjah, imel sem ga v nekem racionalnem načrtu, imel sem neko stremljenje, strast. Vse to je prišlo v pravem času, ko sem bil še dovolj mlad, da sem res 10 lahko v celoti posvetil temu. Tako da ne morem reči, da mi je zdaj v tem smislu lepše ali boljše. Je drugače. Vendar tudi zdaj seveda najdem in skušam najti nek smisel svojega dela in sem vesel. Čutim zadoščenje. To je, mislim, da tudi zadnji stavek, ki je v knjigi, da sem zaključil politično kariero z nekim zadoščenjem. Mislim, da si nihče, ki se spravi v neko dolgo kariero, bodi si poslovno, politično, znanstveno, kakršnokoli, ne more želeti drugega kot to, da se potem od nje poslovi z občutkom zadoščenja. In ta občutek ste vi ves čas dajali, ko ste se upokojili, če temu tako rečem. Vaša knjiga se izjemno dobro bere. Komplimenti vsem, ki ste jo pisali. Ste jo pisali sami? Ja, knjigo sem napisal sam, je pa nastala pravzaprav v enem dialogu, ki ni bil mišljen kot dialog za knjigo z mojim sinom. Zadnja leta je postal ne samo moj prijatelj, ali tudi na nek način svetovalec, preizpraševalec.
In ko sva se pogovarjala o mojih izkušnjah, in na nje je gledal tudi z neko mero kritike, se je pravzaprav bistril moj pogled na to, čemu sem bil sam priča, čemu sem dal pečat v dobrem in slabem, kje sem naredil nekaj dobrega, kje sem zgrešil. In ko sem bil potem nagovorjen strani Beletrine za knjigo po svoji izbiri, sem se odločil za priročnik in sem tja v bistvu z rokava stresil to, kar sem imel povedati, brez nekega napora, da bi bil še natančnejši, še bolj domišljen. Zdelo se mi je, da nek mlad človek, tako kot sem jaz pogosto, zlasti v začetku kariere, segal po podobni literaturi, ne pričakuje zdaj zelo detaljnih analiz ali pa do konca premišljenih nasvetov. Ampak tako v eni, kako bi rekel, v eni strasti vržen premislek, ugotovitev, neko stališče, ki si ga potem vzame za svoje ali pa ne, ampak ki ne sme biti preveč, razumete, se ne sme zaradi gozda zgubiti drevo in ne zaradi drevesa gost. Tako je bila napisana ta knjiga, z neko lahkoto. Vem, da so nekatera poglavja morda za mladega bralca malček bolj zahtevna, ker terjajo neko predznanje, recimo o politični korektnosti, o populizmu. Vse to je do neke mere res in ker berejo to knjigo tudi res zelo mladi, pravzaprav tudi, kot sem zadnjič videl na eni predstavitvi, osnovnošolci, 8. in 9. razred, ne, je seveda verjetno v tistih poglavjih celo ta lahek tekst za njih morda prezahteven. Seveda za nekega bralca, ki se na temo spozna, pa verjetno mogoče je za kanček prelahkotno, ampak vsem ne more čustreč, tako sem pisal to knjigo srcem, ne samo z roko. Ne. Ena od odlik te knjige je, da niste v njej zašli v neke trivialne podrobnosti ali pa ozadja političnih dogodkov, po katerih se vas spominjamo, ki ste jih soustvarili. So vam kdaj na založbi rekli, Borut, napišite še kaj sočnega, da se bo to bolj bralo, bolj citiralo? Ne, jaz sem imel v založbi sijajnega sogovornika. Vedeli so, da si knjige niti nisem sam želel napisati, da nekako je nastala na njihovo pobudo, da pa je nastala približno s tako vsebino in v taki formi, kot sem si jo sam izbral. In so bili samo sijajen, recimo, navdihovalec, spodbujevalec. Tako je knjiga pravzaprav relativno hitro nastala, v pol leta. Nastajala je na letališčih, v letalu. Spomnim se, da sva z Aljo potovala v Washington in da sem knjigo začel pisati na letalu v Ljubljani in da sem se nekako zbrihtal v Washingtonu. Poti se sploh ne spomnim. Tako zavzeto je ta knjiga nastajala. Ali pa čez vikende v kavarnah, kjer sicer rad kaj počnem dopoldan ob sobotah in nedeljah. Posebno lepo se berajo opombe k nosilnim fotografijam oziroma zaključnim fotografijam vsakega od poglavi. To so fotografije z prelomnih obdobij vašega življenja. Katera vam je najljubša? No, kot pravim v knjigi, če moram v politiki zbrati en trenutek, en dan, en trenutek, potem zberem 13. julij 2020 najin postanek in poklon s predsednikom in prijateljem Mattarello, italijanskim predsednikom in prijateljem, pred obema spomenikoma, žrtvam surovih časov med in po vojni, na obeh straneh, z željo, da bi tudi vrnitev narodnega doma v Trstu Slovencem po 100 letih, potem, ko je bil požgan strani fašistov, bila na nek način pogled v prihodnost, v boljšo prihodnost, v prihodnost, ki je sožitje, ki je mir, ki je strpnost, ki je dobro sosedstvo, ki je prijateljstvo, ki je sprava. Zdi se mi, da so si to ljudje tam veliko bolj zapomnili, kot sva sploh lahko smela upati s predsednikom Mattarello. Ko grem danes v Trst in me ustavijo na ulici italijanski prebivalci Trsta in se mi zahvalijo za te geste, je to nekaj zelo ganljivega. Če me pa ustavi Slovenci in mi reče, da je to pripomoglo k temu, da so danes recimo morda še za hip bolj sprejeti ali pa da vidijo nek nov smisel, se mi pa zdi, da sem naredil lahko največ, kar sem lahko. Ampak ti si 13. julij zgodovinski se ni začel tako optimistično. Spomnimo se posnetkov medijev, protestnikov, ki so vas pospremili na nekdanjem mejnem prehodu na Frnetičih. Ja, tudi zdaj, ko recimo lahko spremljate recimo zadnja dogajanja ob 10. februarju, dnevu spomina, ko se Italijani spominjajo pregona Ezulov iz Istre, Hrvaške in Slovenske. Lahko kakšna izjava italijanskega politika vznemiri, gotovo. Vendar pa, to sem rekel še preden je bil znova ta 10. februar, ne nazadnje, preden nadaljujem, 10. februar 2019 je bil tudi povod
za moje pismo predsedniku Mattarelli, ker se mi je zdelo, da njegov ton v govoru na Kvirinalu ni bil pravšnji v zvezi z odgovornostjo za žrtve, tako v času fašizma kot kasneje in za nek kontekst in analizo tega. In na osnovi tega pisma, potem, ko sva bila že dobra prijatelja, je pravzaprav, kot sem kasneje zvedel, prišel do zaključka, da ali narediva en korak naprej, ali pa bo v bistvu, kljub najinemu prijateljstvu in številnim gestam, mimo grede, on je nekaj let nazaj pred tem položil venec k spomeniku Slovencem, ki so padli v prvi svetovni vojni, kar še nihče pred njim ni storil. Hočem reči, da imate vedno v politiki dve možnosti. Vedno se bodo našli tisti, ki bodo rekli, to, kar je bilo rečeno, je tako hudo, da mi s tem ne moremo sodelovati. Mi zdaj s tem ne bomo več sodelovali. Mi zdaj preprosto tega izločamo. Ali pa rečete, se je bilo rečeno tudi nekaj drugega, ob neke druge priložnosti. Dajmo staviti na tiste, ki grejo naprej. Dajmo gledati na tiste, ki imajo pa tisto mnenje, ki je po našem mnenju spodbudno za to, da grejo neke stvari naprej. Vedno bo tako v politiki. Vedno boste imeli križišče. Vedno boste vi zbrali, po kateri poti boste šli. Vedno boste zbrali, kot pišem v knjigi, ali boste hranili dobrega volka v sebi, ali boste hranili slabega volka v sebi. Vedno zberete. In jaz sem se pač odločil, da bom zbral dobrega volka, tako v sebi, kot v skupnosti, slovenski, italijanski in tako tudi predsednik in prijatelj Mattarella. Mi dva sva izbrala pot. Morda bo kakšen kazal drugo. Jaz samo upam, da bosta oba naroda stopila po tej, ki je pogumnejša, ampak pelje v mir in v sožitje. In v neko novo obdobje med Slovenci in Italijani, ki ga nikoli prej nismo imeli. In seveda bodo tisti, ki bodo videli v starem, preživelem narativu neko svojo prihodnost. Imajo pravico. Ampak mi se imamo tudi pravico postaviti za tisto, kar mi verujemo. No in mi dva sva verjela. In z nami številni demokrati v slovenski skupnosti in v italijanski skupnosti na obeh straneh meje. In to me žene naprej, da stopamo po tej poti. Rad bi povedal, da, ker ste omenjali proteste, ne, ni bil njegov predlog, da se pokloniva pred spomenikoma. Ko je prišlo do odločitve, da Italija vrne narodni dom, in to ni bila samo umevna odločitev, če bo koga kaj potem bolj zanimalo, bom šel v podrobnosti, ampak to je bil zelo dolg pogajalski, diplomatski, politični napor, tudi najin osebni, sem menil, da morava dati neko piko na i nečemu, kar bo dalo tudi na vidiku čistih emocij, preseškov, ne, nek nov zagon in zamisel, da pride do poklona pred spomenikoma, je bila moja. Tisto, kar je predsednika Mattarello skrbelo, je bilo, kako bo italijanska javnost sprejela njegov poklon pred spomenikom štirim antifašistom, ki še danes v Italiji veljajo za teroriste. In seveda, v Sloveniji so dvignili glas tisti, ki so ocenili, da moj poklon pred fojbami ni potreben, ker, ali pa ni primeren, ker da gre za pač neko zgodovinsko obdobje, ki je bilo povzročeno z strašnimi krivicami v času fašizma, kar je vse mogoče in res, ampak bile so nedolžne žrtve, ne, po vojni. In o tem govori tudi slovensko-italijansko poročilo, zgodovinsko, kjer tistega poglavja pa Slovenci kar še enkrat nočemo prebrati, kjer to piše. Tako da, ko sem jaz dal ta predlog, ki je bilo na obeh straneh javnosti, ne samo v politiki, nekaj tega zadržka. In nekaj časa od predsednika Mattarella nismo dobili odgovora. Vendar je tudi on naredil ta čustven premik in racionalen, se uprl nekim, ko bi rekel, ljudem v Rimu, ki so mu to svetovali, kot tudi jaz sem se postavil za to, kar sem se odločil. In za misel, da se primeva za roke, pred spomenikom bila njegova. Jaz sem, to Alja lahko pove, skozi v teku tega dogodka spraševal samo po enem, ali je Mattarella v Trstu, ali je Mattarella prišel v Trst. Dan prej, 12. julija, nisem hotel ven iz hiše, to je resnični dogodek, ki bom zdaj povedal. Jaz nisem hotel ven iz stanovanja, vedno gremo v nedeljah, ali kolesari, ali tež. Bil je prekrasen dan, ne? 12. julija, nisem hotel iti, da si ne bi kaj naredil, da se ne bi poškodoval, da ne bi prišlo do nobene stvari, ki bi zmotila ta zgodovinski dogodek. In ko sem zvedel, da je Mattarella pristal v Trstu, sem si oddahnil kljub temu, da smo šli, kot ste rekli,
mimo carinske, ne, mimo stare, no, bom rekel, carinske postaje med Italijo in Slovenijo in sem videl protestnike, ki so bili proti temu. In sem rekel, to pravico imajo. Ljudje, ki so bili potomci, ne, žrtev fašizma, imajo pravico, da, da pokaže ogorče. Ne, zadnje, moja družina je plačala visoko ceno fašizma in nacizma. Vsi, tako rekoč razen enega, moji starši in stare starši so bili v Dachau, v Rezenbriku, tako po mamini kot po očetovi strani. Moj nono je bil prvoborc, njegov sin je zgubil življenje in tako naprej, od fašistov. Moja nona je bila pretepena, je zato rodila osebo z posebnimi potrebami. Vse to je bilo v naši družini. Ampak neka ta želja, da gremo naprej, da se uživimo v bolečino drugega, ampak gremo naprej. Naj jo je gnala z predsednikom, da sva to naredila. In pobuda, da si dava roke, je bila njegova. Točno z enakim namenom, kot sem jaz dal pobudo, da greva se pokloniti pred spomenik. Da dava še en čustven presežek. Da res rečeva, v to tako strašno verjameva, da sva pripravljena tukaj ostati. In mislim, da je to zganilo v ljudeh neko sijajno, pozitivno energijo in da kakšne izjave, ki jih danes slišimo, ne bodo relevantne. Če pa bodo, Anuša, če pa bodo relevantne znova, vam rečem, da se moramo znova, ko bi rekel, bat za prihodnost naših otrok in vnukov. In upam, da se ne bomo nikoli več. Recimo, da so to preroške, vaše preroške besede. Tudi v tem trenutku ste pokazali nekaj. Ne? Vam se je vso politično kariero po malem učitalo, da ste populist, da slišite samo ugodne govorice, ampak v takih trenutkih ste pokazali, da ste vse kaj drugega. Če bi bili populistični, če bi sledili valu javnega mnenja v Sloveniji, potem tega nikoli ne bi naredili. To ste naredili tudi z vašo zdaj prijateljico Jadranko Kosor, nekdanjo predsednico vlade Republike Hrvaške v času, ko ste bili tudi vi šef slovenske vlade. Skratka, znali ste iti proti javnemu mnenju in proti ljudstvu, ko ste imeli občutek, da delate prav, da je tako bolje. No, o tem opisujem te konflikte v sebi, ne, ko se odločaš kot politik med kot voditelj, ne, si na nek način zavezan, da slediš idealom, zaradi katerih te ljudje podpirajo in kakšenkrat tvoj pogled na to, kako prid do njih, ne, odstopa od tega večinskega mnenja. In takrat se mi zdi, da je moralno od voditelja, da stoji za svojim mnenjem, če iskreno, ne, iskreno verjame, da to počne v korist ljudi, ki mu nasprotujejo. Kajti Kennedy je nekoč rekel, ne, v svoji pisarni ovalni, ko je diktiral spomine v času kubanske krize. Nekaj nemoralnega je, če se moraš zoprstaviti proti svoji vesti. Seveda se vedno vsak vpraša, kako je moralno nastopati do drugih. To je gotovo relevantno vprašanje vsake skupnosti. Ampak najprej se morate kot voditelj vprašati, kakšen je odnos do vaše lastne morale in vesti. In kot je rekel Kennedy leta 62. novembra, nemoralno je biti proti lastni vesti. In v tem smislu sem se postavil takrat, ko sem menil, da je tako prav, in kakšenkrat je bilo prav, in kakšenkrat ni bilo prav. Ampak, ko omenjate populizem, ker sem ga tudi prej sam kratko omenil, to je mogoče malček zahtevnejše poglavje v knjigi in tukaj sem videl, da znam premalo, da bi to še lažje razložil mladim bravcem, zato da enostavno kakšne velike reči razložite, morate zelo veliko vedeti. In tukaj se je moje znanje pokazalo kot omejeno, čeprav sem politolog. Populizem in všečnost sta dve različni stvari, to poskušam bravca opozoriti. To, kar danes mi, temu, kar mi rečemo danes populizem, je ponavadi očitek o všečnosti politikov. Če, hočemo reči, da je politik naredil preveč za všečnost, ne? Da je hotel ugajati ljudem, kakšenkrat prav ali ne. Populizem je veliko več in drug očitek. Populist ne respektira, ne spoštuje institucij. Populist ne verjame v pravno državo. Populist ne verjame v demokratične institucije, ki ga ločujejo njega kot voditelja od ljudi. In to samo tistih ljudi, ki njega podpirajo. Tisti, ki ga ne. Zanj niso ljudje. So iz skupnosti, ne v skupnosti. To skušam malček povedati, da ga liberalna demokracija v zahodnem smislu, ne samo v slovenskem ali pa ameriškem, kapitalno lomi zdaj, ko praktično vse, kar pri politikih deluje kot poskus všečnosti, opisuje kot populizem. To daje veliko mero, kako bi rekel, neke komotnosti dejanskim populistom, ki danes so na velikem pohodu. Ki so na velikem pohodu od Združenih držav Amerike do centralne Evrope.
In to niso všečneži, to so populisti. Tako, ki prevzemajo nad vlado v velikem delu sveta. Letošnje leto je super volivno leto. Ne? Dve tretjini človeštva volite, šefe vlad, šefe držav. Veliko vprašanje je, kam se bo zasukal ta kompas človeštva. Ja, v knjigi opisujem primer Trumpa. Zdi se mi, da to prvič lahko naredim, ker kot vedo moji sodelavci nekako vedno celej, spremljam ameriško politiko zelo, zelo natančno, zelo sistematično, poleg tega pa zelo posebej, striktno zelo Trumpa. Trump je v tem smislu za vsakega politologa izjemen laboratorij zgodovine. Ne? In ko sem napovedal zmago pred zdaj, sedmimi leti, je bilo zelo težko vedeti, kdo bi utegnil zmagati, ampak ko se mi je zdelo, da lahko zmaga, se nisem zmotil. Takrat, če nismo vedeli, zakaj je zmagal in knjigo opisujem, kako se je pomagal do te zmage, ampak preprosto v Združenih državah, tudi danes, ko vidite, da ima možnost, da vnovič zmaga, in menim, da je ta možnost velika, tudi danes lahko vidite, da je odnos ameriške, recimo razdeljene ameriške družbe, do osladnosti politike, ki se boji reči bob. Me razumete, kaj hočem reči? Ta politična korektnost je postala osladna, ne pa iskrena, ker ni več iskrena, ljudje ne verjamejo. In pride nekdo in pokaže na to neiskrenost in mu ljudje verjamejo, karkoli reče. On je rekel Trump, če grem jaz na 5. avenijo, je rekel, tako je pokazal, in ustrelim nekoga, bo lih tako volil za me. Ker je prepričal ljudi, da je vse tako za nič skregano, skorumpirano, da mu preprosto ljudje verjamejo, karkoli reče. To pa je populizem. On zavrača medije. V celoti, ne da bi jih ločeval, pravi, to so lažnivi mediji. Ne? Fake news. Ne? Fake media. Enako pravi za kongres ali za senat, da je to grupa skorumpiranih politikov v vašingtonskem močvirju, ki ga bo on izsušil. Ne? In tako naprej, in tako naprej. Ko so volitve, ne priznava rezultatov volitev. Jaz ga ravno dovolj dobro poznam osebno, seveda pa ni bilo, kot pišem v knjigi med nama, nobene velike naklonjenosti, kot recimo s predsednikom Bidenom ali s predsednikom Obamo, ampak dovolj dobro, da vem, da preprosto zelo dobro bere razpoloženje v javnosti. In ga tudi zdaj. In ko so mu očitali, in marsikaj ima tudi prav, pazite, v knjigi pravim, Trumpa je treba razumeti, da razumemo fenomen njegovega vzpona, njegove tipa vladavine, iz tega se lahko veliko naučimo, predvsem tisti, ki mislimo, da je treba delati politiko drugače. Samo reč, da je Trump lumpa ali da zavaja, ali pa mislim, da nekdo, ki dobi večino ljudi, recimo leta 2016, je vreden tega, da se prvič to spoštuje, to voljo, da se jo analizira in da se z tega kaj naučimo. In to, da se demokrati pravzaprav od leta 2020 do danes niso veliko naučili, kaže na to, da se utegne Trump vrniti v Belo hišo. Kaj pa je zdravilo zoper to vrstni populizem? Jaz se bom vzdržal čisto do končnega odgovora, ampak kot politolog sem dolžan neko stvar upoštevati. To mogoče zdaj ne bo najbolj, ko bi rekel, odmerena diplomatska izjava. Zakaj gre? Ko vi v domačih in mednarodnih skupnosti pridete do neke stopnje recimo zgoščenosti problemov, kjer preprosto pričakovanj ljudi ni več mogoče postaviti na racionalno, recimo izvedbeno raven, ne, da bi bila implementirana, vi lahko to pravzaprav dosežete samo s tem, da praktično eksplodira ta prostor, v katerem so se ta pričakovanja zgradila. Zdaj, jaz kot človek, ki verjamem v mirno rešitev krize, ne bom do zadnjega hotel nehati verjeti, da je možno tudi to zgoščanje, ne, problemov, tudi geopolitičnih. Pazite, danes je 55 vojn v svetu. Ne. Tega ni bilo nikoli doslej. Toliko vojn naenkrat ni bilo nikoli. Tudi tako dramatičnih, ko so te. Recimo v Evropi imate v Ukrajini vojno in jo imate na Bližnjem vzhodu. Tako blizu dveh geopolitičnih con vojna nikoli ni bila. Hočem verjeti, da je še zdaj možno po mirni poti narediti, ampak mislim pa, da je tukaj liberalna demokracija, mislim zdaj tukaj na liberalce proti populistom, ne? Da imajo zadnjo priliko, da pokažejo pot ven iz tega. Ne? To bo teralo nek napor, nek miselni napor, nek političen napor, verodostojne voditelje,
In jaz polagam upe v novo generacijo politikov. Mi pa polagamo upe zdajle, v naslednjih minutah, v novo generacijo dolenjskih glasbenikov. Navada na naših dogodkih je vedno, da oder odstopimo tudi kantavtorjem, glasbenim ustvarjalcem in nocoj. Če imamo na tej polovici enega dolgo progaša, človeka, ki je v slovenski politiki videl in doživel skoraj da vse, se bo na drugi polovici odra zdajle znašel par, zasebno in profesionalno, pred katerim je še skoraj da vse. Ko sem jo iskala na YouTubu, nisem našla niti enega njunega posnetka, zato lahko rečemo, da gre za zgodovinski trenutek, ko se nam bosta pridružila in pokazala Neža Jurečič in pa Tadej Kraševec. Tadej je sila skromen fant, ko sem ga vprašala, Tadej, povej, kaj lahko rečem o tebi, bil skoraj da tiho, ampak ko sem hotla kraj njegovega bivanja označiti za okolico Kostanjevice, je postal glasen. Rekel, ne, rečte Podbočje. Jaz nisem rojena Dolenka in ne vem točno, kje je Podbočje, ampak tisti, ki veste, bržče se razumete, zakaj je bil tako natančen. Tadej, že nekaj let se ukvarjate z glasbo. Trenutno ustvarjate v glasbenem studiu v Šentjerneju pri našem dragem glasbenem prijatelju Bortu Rosu. Kdaj lahko pričakujemo uradno premiero, vaš prvi singel? Ja, zdaj že nekaj časa zahajam v Bortov studio. Če ne bo kakšne više sile, kmal. Karkoli že ta kmal pomeni. Prva skladba, ki jo bomo slišali noco, je skladba z naslovom Jaz sem obstajal. Prosim. Jaz sem obstajal, dokler nisem obstal. Ko sem ustrajal in po tvoje igral, takrat razvajal, ko nisem hotel zares. Ti si plesala, ko sam iskal sem svoj ples. A še držiš za roko me, ko mislih dotakneš se. Vsega, kar še daleč je, daleč stran od tu. Iskala se, kar nisem bil jaz, ko niso znala, izgubila se v čas, takrat prodala, kar bilo je. Ti si plesala, ko sam iskal sem svoj ples. A še držiš za roko me, ko misli dotakne se. Vsega, kar že daleč je, daleč stran od tu. Tadej in Neža, najljepša hvala. Let je prebit in dobro vama je šlo. Predsednik Pahor,
Dovolite, da vas še vedno naslavljamo z predsednikom. V Sloveniji imamo silne težave s temi nekdanjimi funkcionarji. Ne znamo izkazati spoštovanja, ne znamo se sprijazniti z mislijo, da si zaslužijo prostor v družbi. Ne mislim, da so kakšne posebne težave. Preprosto moramo ugotoviti, da imamo odsotnost neke državniške tradicije. Slovenija je vendarle suverena dobrih 30 let. Moramo razumeti, to je vendarle kratka zgodovina, vendar smo lahko na doseženo ponosni. V večini primerov so bile tudi stranpoti, o tem ni dvoma. Ampak se mi zdi, da imamo ta hip tukaj na tem zgodovinskem križpotju dovolj moči in znanja in izkušenj in zrelosti in tudi vsega, kar potrebujemo, zato da gremo v redu naprej. Kakšne stvari se bomo še naučili, ne mislim, da je zdaj to poimenovanje ali kaj bistvenega. Kaže pa seveda na to odsotnost tradicije. Nekdo, ki je bil predsednik republike, ostane predsednik, ne predsednik Republike Slovenije, ampak predsednik republike, ne, bivši, nekdani, zavedno. Ne. To nekako je stvar običaja, nekje je tudi zapisano z zakonom, mislim, da tudi pri nas, ali bo to vedela, piše, da je prav, mislim, da je poimenovanje nekdani predsednik. Nekje je to z zakonom zelo striktno določeno, tudi pri nas, no, kot rečeno, ne smete reči predsednik Republike Slovenije, ker to nisem, ampak predsednik, če tukaj recimo zdaj ni predsednica, potem sem predsednik, brez da se reče nekdani. Ne? Če pa je tukaj predsednica, potem, če se me poimenuje, ali sem gospod Pahor ali pa nekdani predsednik. Ne? Zuna je to zelo, se zelo ustraja pri tej tradiciji, pač želi se pokazati kontinuiteto države. Ne? To države zelo gojijo, tudi s celo vrsto institucionalnih ureditev. Pri nas mogoče to maček pošepa, ampak to ne vidim zdaj kot nek velik problem, imamo druge bolj pomembne s časoma. Se bo pokazala potreba pri ljudeh, da bodo to nekako upoštevali. Tako se mi zdi. No. Torej, od nekdanjega položaja, nekdanje funkcije vam je ostal naziv predsednik, ostale so vam pa tudi zlate ribice, mar ne? So šle z vami v vašo novo pisarno? Ja, so v pisarni, seveda me spremljajo praktično zdaj pa že res 32 let. Prva je bila princeska, ne? Princeska je bila v... Seveda princeska je samo v palači lahko, ne? Tako da je princeska, ja. No, potem so bile številne za njo, ampak potem smo se navadili ravnati z njimi tako, da res preživijo tudi. Ljubitelji živali se ne pritožujejo več, kaj ne? Ne, na začetku je bil cela štala. Cela štala. Akvari ni bil v redu, flora ni bila v redu, fauna ni bila v redu, jaz nisem bil v redu, vse je bilo narobe. Vedno se je v takih položajih reševal smisel za humor in ta sposobnost hecanja na lasten račun. Jaz se spomnim, ko so vam sindikati očitali takrat, ko ste bili kot predsednik vlade, imeli ste semafor, s katerim ste spremljali razmere na področju ključnih reform in so rekli, ok, zdaj ima Pahor vsaj semafor v glavi. In pa ste vi na to odgovorili. To je dobro, ker do zdaj so mi govorili, da nimam nič. To me simpatične izjave, ki so vsaj pri meni pokazale to, da jemljete svoje poslanstvo, ko je potrebno z distanco. In to je zelo hvaležna odlika, karakterna odlika. Ne, tudi v knjigi posvečam humorju neko potrebno pozornost, se mi zdi. Omenjam nekaj ljudi, ki so bili pri tem zgled. Čeprav verjamem, da se pri humorju v politiki da kaj naučiti, zlasti česa se ne sme nikoli narediti, pošaliti, če ni vse pripravljeno za to. Ne? Improvizacija pri humorju v politiki je lahko zelo nevarna. Ne? In to posebej opozarjam bravca in bravko. Ne? Če pa si imaš le malček talenta, malček duhovitosti, je pa to lahko čudovita stvar. Jaz to omenjam, da morda bodo tukaj ljudje presenečeni, ampak spomnil bi tiste, ki smo malček starejši, na prvi sklic parlamenta, še bivše skupščine, Bučarjeve, če se spomnite. Jaz ne vem, če smo se kdaj toliko presmejali kot v tisti skupščini. Neumnostim, nerodnostim, vseh sort, tudi sami sebi. Tega humorja danes v politiki ni. Tudi smo poskušali biti duhoviti, kakšenkrat se je to posrečilo, kakšenkrat se ni, ampak se ne spomnim, kdaj je bilo toliko smeha v tako resnih časih v politiki, kot ga je bilo pri konstituiranju naše države, takoj po prvih neposrednih volitvah. Kajti v tistem sklicu skupščine je bilo toliko prvinskosti, toliko strasti, toliko ene res iskrene energije politične, brez kalkulacij, ne, ker jih ni imelo za kaj biti. Ne.
da je to proizvajalo ta iskren humor, ki je tako sproščujoč v politiki. Zdaj pa, če kdo pa še malček zna to delati, ne, je pa to sijajno in v knjigo menjam tistega, ki je po moje večini tistih, ki imajo humor za pomembno prvino politiko in jih zle, to je Ronald Reagan, po mnenju poznavalcev najboljši na tem področju na svetu sploh. On je izjemno študiozno pristopal k temu in je dosegel, za tiste, ki ste malček bolj poznavalci njegovega obdobja, on je bil predsednik v času med leti 1980-88, on je dosegel, da je začel govoriti šalo in se je več tisoč ljudi začelo smejati, ker je šalo že poznalo. Ampak on jo še vedno povedal in na koncu so se še dvakrat toliko smejali. On je bil izjemen mojster in je znal sprostiti parlament. Ko je prvič nastopal, morate vedeti, on je bil preigralec, ne, sicer tudi dva mandata guverner Kalifornije, ampak ko je šel prvič v kongres imeti tako imenovan State of the Union address, torej nagovor narodu, je vedel, da ga čakajo mediji, da ga bodo uničili, češ da je nesposoben za predsednika države. Ne, za guvernera je bil še dosti dober, za igralca najboljši, ampak predsednik države pa ne bo. In je začel svoj govor približno tako, ne, da skratka, zdaj končno vrši to slavno tradicijo Amerike, ki je zapisana že v ustavi, vse so očetje te ustave prav tako misli. No, je rekel, za medije ne rečem, da ne vem, kaj so mislili, ker je bilo zraven. Ne? Ampak to je sprostilo parlament. In če vi gledate ta posnetek na YouTube, boste videli, kako se je razpoloženje v hausu, v visokem domu, ne, se apsolutno sprostilo. In tako je prevagalo, ker se je malček poslal na svoj račun, znal je to narediti, nekako je sprostil dvorano in to je znal delati. V slovenski politiki ne vem, če je kdo tako načrtno znal s humorem, kot je znal on in mnogim mladim politikom, še danes se mi zdi, da Ronald Reagan ostaja tak ilustracija človeka, ki zna humor napraviti. Ampak ste omenjali prva leta slovenske državnosti in demokracije. Takrat je bilo v slovenski politiki na vseh političnih poljih, takrat so bili težko kategorniki, ljudje z zgodovino, z znanjem, z eno integriteto. Danes se zdi, da prihajajo v najbolj plemenite ali pa odgovorne, zahtevne pisarne v Sloveniji ljudje z ulice. No, jaz bi se vzdržal kakšne izjave, preveč sem jih dal v dobri veri, da bom kaj pomagal razumeti, pa se tako ni razumelo in zdaj mi več treba ne, to delati. Ampak tako bom rekel, jaz mislim, da si Slovenci zaslužimo najboljše v politiki, kar pač imamo. Ne. Mislim pa, da so tudi zdaj časi, ko se najboljši morda izognejo temu iz vrste razlogov. Veste, prihaja do neke nesorazmernosti med tem, kar nekdo dobi, tudi zadoščenja, ne mislim zdaj samo materialo, zadoščenja, ne, in med tem, koliko ga to, tudi glede njegovega ugleda, integritete, ponosa, ne, lahko stane. Ne. To nesorazmerje mi plačujemo kot narod. Ne. In bomo morali mi kot skupnost premisliti, da se nam to splača, da tako vsakega, ki pridemo do konca zmaličimo, ker mislimo, da je prav. Mislim, če je že tam, dajmo ga. Ne. Bomo mogli malo kot skupnost, enkrat, ko bomo malček še bolj dozoreli, premisliti, če bomo hoteli imeti najboljše. Ker drugače nam bo mlada generacija, ki se zdaj šola in bo prišla ven, bo najboljša, ne, bo rekel, aj, come on, politika, gremo drgam, ne, mi pa rabimo tudi za voditi državo, tako kot za voditi podjetje, za voditi znanstveno raziskovalni inštitut, za voditi knjižnico, za voditi ta pogovor, najboljše, ne, vi ste najboljši taki v Novem mestu in Novo mesto zadovoljno, da vas ima, ne. Če pa zdaj jutri grdo govorili o vašem večeru, pa mogoče ne boste več vodili, ne. Hočem reči, da... Vrnimo se k nekoliko zahtevnejšim temam, kajti časa imamo še dovolj, da se lotimo potem tudi lažjih. Torej, rdeča nit vašega predsednikovanja je bila sprava. Večkrat ste rekli, oprostili smo Nemcem, oprostili smo Italijanom, ne znamo oprostiti bratu. Kaj je takega v nas, da se ne znamo spraviti o dogodkih, od katerih je že 70 leti. Ja. No, v knjigo opisujem prav nek zelo oseben dogodek, ki je botroval temu, da je v meni prišlo do nekega osebnega, ključnega preobrata v percepciji tega problema. 10. decembra 1997 se mi je rodil sin ob 16:00 in 1 minuti popoldan. V tistem dnevu je potekala v državnem zboru razprava o lustraciji, verjetno se morda kakšni spet spomnite, to je bila zelo surova diskusija o tem, kdo je bil bolj kriv, komunisti, domobranci, kaj je bilo hujše. Razprava je bila skratka izredno zahtevna, surova, sovražna. Ko sem jaz prišel od Tanje in Luketa, ki se je ravno kar rodil v parlament, me je že čakal
sekretar poslanske skupine, Miloš Prosenc, je rekel, dej, predsednik, si na vrsti za govoriti. Jaz sem preklopil hitro, pač ena je družina, drugo je posel, moramo iti noter opraviti, to je bila pomembna razprava, ampak nisem mogel vstopiti v parlament. Ne vem, če je že kdo bil v parlamentu, veste, kako so ta nihajna vrata v veliko razpravno dvorano, jaz nisem mogel iti fizično noter. Sem odprl vrata, ni šlo. Ker noter sem slišal to kreganje, to, ta srt, ne. In sem šel vas in rekel, Miloš, jaz ne morem iti noter. Moraš iti, ker imaš go. Sem rekel, Miloš, jaz ne morem iti noter. Pejdi in ne opraviči. In sem šel v poslansko skupino. In so me iskali. In sem rekel, fantje, to, kar boste mogli to opraviti brez mene, ampak to ne bo šlo brez konsekvenc. Naslednji dan sem poklical Jadranko Kosor. Vedno mi ta ljubezen prihaja na pamet. Ne ji povedat. Sem poklical... koga? Ne, poklical sem Hribarjevo. Hvala. Kdo je bil ta gospod? Poklical sem Spomenko Hribar. In sem rekel Spomenka. Midva se poznava glede sprave dolgo časa. Ali se strinjam vsem, kar praviš, ali ne, ta hip za me niti ni bistveno. Tudi ni bistveno za namero, ki jo imam. Rad bi, da mi napišeš pismo s predlogom, da državni zbor sprejme nek akt, neko deklaracijo o spravi. To potrebujemo zdaj bolj kot karkoli drugega v slovenski politiki, drugače se bomo tako zasovražili, da se bomo znova izločili. In potem, ko smo skupaj ustanovili to državo. Ona je rekla, spremljam, vem, kaj se dogaja, točno to bom storila, ti boš popravil. Se rekel, nič ne bom popravil. Mogoče se s čim ne bom strinjal, s kakšno izjavo, s kakšno... Tako kot boš napisala, jaz bom podpisal in poslal predsedniku, podobniku in to sem tudi storil. In tukaj je nekaj prijateljev iz stranke tistega časa, to je bil revolt strašen, je res? Strašen revolt, strašen. Šlo je do tega, da so zahtevali glasovanje o zaupnici, tako kot se danes dogaja Tanji, samo iz drugih razlogov. In stranka je z nekaj glasovi glasovala za to, da ostanem predsednik. Ta revolt, to nezaupanje v to, da imam prav. Niti niso, ne, mnogi so mi kasneje rekli, niso mislili, da to, kar počnem, da je narobe. Ampak so se bali, da bo to zlorabljeno. Da ta moja dobra vera, da bo naivna. In da bomo še, da bomo padli na izpitu zrelosti. A se nisi nič naučil iz zgodovine, ne? Ne moreš izdajalcu, kdo je izdajalc? Modeli, leta 97 smo, kdo je zdaj še izdajalc tukaj? In tako je nekako to ostalo. Hočem povedati, da je temu botroval nek zelo oseben premislek, nek oseben trenutek. Ne? Poleg tega pa so me na koncu koncev dejansko fascinirali ljudje v politiki, ki so znali odpuščati. Nelson Mandela recimo. Ne? Absolutno. Kdo se ne spomni izpustitve Nelsona Mandela iz zapora, to je bil januar leta 1990, po 27 letih je šel na svobodo in ljudje so terjali, da se z nožem, ne, kot so rekli, srpom, za bombami opravi za belo manjšino, ki jih je tlačila v času apartheida. In on stopil pred njih, kot pišem v knjigi, na nacionalno televizijo, v najbolj ključnem trenutku razvoja tega prehodnega demokratičnega obdobja in je rekel, prosite mene in neham prositi za mir, ampak ne dam mine, ne miru, ampak orožje. In je rekel, zdaj vam bom povedal, kaj se o tem mislim. Ne, je rekel, ustrajali bomo pri mavrični deželi, kjer bomo vsi enaki, kjer se bomo vsi strpno spoštovali. Samo tako prihodnost vidim in jaz sem vaš voditelj. I am your leader and you will follow me. Because I am your leader and let me leader you. Let me lead you. Tako da, to so trenutki, ko se spojijo vaše osebne izkušnje, ko se spojijo neka vedenja o tem, da je to možno, če le znate dovolj globoko iti v sebi in morate verjeti v to, da je to možno. In od leta 1997 do postavitve spomenika je minilo 20 let. Ampak v tem času je bilo treba tudi, ko sem bil predsednik vlade, v tistem norem obdobju, zaostritvo odnosov s Hrvaško, finančne krize, tudi tematizirati odkritje hude jame. Kako se zdaj tega lotiti? To je bila vendarle neka pošastna in kot pišem v knjigi, neka situacija moralnega šoka celotne skupnosti, celo tudi levice. Ne? Vendarle, to so bili po vojni pobiti nedolžni ljudje. Kako zdaj opraviči to, da so videli, da so našli med kostmi ostanke od otroških ne, žrtv. Kako zdaj to? Tega ni bilo mogoče več pripisati ne, vojni. To je bilo povojno obdobje, to so bili nedolžni ljudje, ne, brez sodnih judikatov.
Vse to me pač navedlo na to, da je sprava nekaj, za kar se splača boriti. Na koncu ne vam to rečem. Ko sem stopil v to fazo premisleka, sem šel enkrat tudi v Španijo, k Gonzalesu, na Portugalsko, k ljudem, ki so to demokratično preobrazbo na Portugalskem in v Španiji dali skozi. Spomnim se pogovora z Gonzalesom, španskim premijerjem, če se kakdo spomne. Je rekel, to je težko, to je strašno težko. Ko vi greste, tam je pa levica, ne, nasledila desnico. Pri nas nekako, ne, je poskušala desnica ta narativ prepeljati na račun levica, čas, ne, komunizem, tam pa desnica, ne. In rekel, ko sem jaz prevzemal demokratično Španijo, so bile pričakovanja tistih, ki so jim bile storjene krivice, strašna, kar bi me lahko vodilo v nove krivice. In rekel, to je najbolj zahtevno vprašanje sprave. Kako popraviti krivice, ne da bi delali novih? Če vam to uspe, je rekel, hodite pobožno. Tega se spomnim, hodite pobožno. In tako smo tudi hodili, počasi. Nismo tolkli, nismo z bobni hodili po Sloveniji, počasi. Zbirali energije, ki so potem omogočile, da smo pokopali ljudi, ki nikoli prej niso bili pokopani. Da so dobili listine, da se jim je zadoščalo na simbolni ravni, da smo se jim poklonili, da smo imeli pogreb. Tako da se mi zdi, da to so bile velike reči. Ja. Kako ste doživeli lansko letno ukinitev praznika spomina na žrtve totalitarizmu v Sloveniji? Kot eno nezrelo, kot nedoraslo ravnanje. In mislim, da bi bilo prav, da vlada ugotovi, da je to naredila v enem afektu, ko je želela pač ugoditi pričakovanjem nekega dela javnosti, ki je želel, da vse, kar je prejšnja vlada naredila, da se umakne. Tukaj so šli predaleč. Pri kakšni stvari je bilo gotovo potrebno reagirati, pri takih stvareh pa ne. Tukaj se mi zdi, da je bilo preveč politične slepote. In bi bilo prav, da vlada reče, ne, čakajte. Bile so tudi žrtve komunističnega režima in mi slavimo žrtve fašističnega in nacističnega režima in moramo spoštovati tudi žrtve komunističnega režima. Imajo ljudje, ki si prizadevajo za spravo na podoben način ali pa jo vidijo na podoben način, kot jo vidite vi, danes v aktualnih slovenskih politikih kakšnega zares iskrenega sogovornika? Ja, jaz mislim. Mislim, da ne gre podcenjevati te zrelosti tudi politične elite. Da, jaz mislim, da je bilo vsem, tudi tistim, ki so sprejeli to odločitev, kasneje malček narodno zaradi nje. In to mi daje upanje, da bo prišlo do poprave tega. Mislim, da ja. A veste, v najbolj občutljivem trenutku, ne, našega demokratičnega preporoda, v kratkem času, 3/4 leta, leta 90, od prvih demokratičnih volitev, ko je Demos z Pučnikom, ne, in s Peterletom Bučarjem in ostalimi zmagal, ne, za malo. Ne. In smo začeli politično razpravo maja 1990 o osamosvojitvi na popolnoma ločenih bregovih, smo 6. decembra podpisali sporazum strank o enotni podpori plebiscitu. Mislim, jaz bom tako povedal, pa me bo mogoče nekaj kolegov iz tistih časov iz stranke popravilo. Ampak, in to je zdaj zelo pomembno, če imam prav, mogoče se motim seveda, nikoli tega nismo na glas govorili, ampak jaz sem bil takrat mlad mulc, ne? Eden najmlajših v Bučarjevi skupščini, ne? Tak smrkoc. Ne? In sem pač to bolj opozoval, kot bil en aktiven, ne, del. Jaz sem videl to težo odločitve pri mojih kolegih. Recimo, a se spomnite Božička, recimo, ja. Starejši se, ne? Jožeta Smoleta, recimo. Ne? Pri teh ljudeh sem opozoval to mučenje, a zaupati Demosu, da je ta neodvisnost res nekaj, kar nas poenoti, ali rabijo to samo zato, da bojo večno na oblasti. To je bilo takrat vprašanje. Do tega, da smo na koncu pristali, da gremo vsi skupaj, ne, na plebiscit in rečemo ljudem, skupaj bomo tako ali drugače stali za odločitvijo, ne, za neodvisno državo. In vam bi rad povedal, kaj menim, da je odločilo na koncu pri nekaterih, ki sicer mogoče niso verjeli, da je to sploh možno. In to je izkušnja z razkolom sredi druge svetovne vojne. Ti ljudje, kot je recimo en tak Jože Smole, niso mogoče verjeli v to, niti da je to pametno, niti da je prav, niti da se bo posrečilo, ampak niso hoteli dvigniti roke nad brata. Niso. So rekli, rajš ne. To je bilo prehudo in jim je pustilo prehude rane, da bi to še enkrat izkusili. Bomo skupaj v hudem, v še hujšem, samo bomo skupaj. To je na koncu prevagalo, ne da bi na glas to rekli. In zato vem, da je v nas nekaj zrelosti. In tako so enako rekli ljudje na plebiscitu.
In zato tudi jaz danes verjamem v ljudi. Jaz verjamem, da je neka absolutno kritična masa v tej deželi, ki lahko prepreči, da bi se zgodile kakšne hude, hude reči med nami. Absolutno. Zdaj pa jaz prosim naše drage hostese oziroma hostesi, če prineseta vprašanja, ki ste jih že postavili za gospoda Pahorja, jaz verjamem, da se jih je nekaj že nabralo. Za težka vprašanja dodatno računamo. Dodatno. Nekaj pa jih je. A sta tisti mladi dve dekleti tudi kaj napisali? A bi radi kaj zastavili v živo? A sem bil dolgočasen dekleti, čist pošteno povejte. To smo se prej zmenili, da bojo tako rekli. Nekateri tudi nimate najbolj šitljive pisave, to moram reči. Če bi se še lahko pogovarjali, oziroma če bi se lahko pogovarjali z mlajšo verzijo sebe, kaj bi si svetovali, na kaj bi se opozorili, bi kaj spremenili, sprašujeta Lana in Eva. A sta to vidve? Oh. To je pa tako kičasta, no. Kot poskušam v knjigi opozoriti, je pač bila pri meni neka začetniška, zagonska, ena taka ne, kinetična energija, ki je mejila na eksplozivnost. Ne. In bi lahko z eno besedo opisal kot neučakanost. Ne. In neučakanost je dosti krat pri velikih rečeh lahko velik problem. Ne. Medtem, ko v zrelih letih se naučiš vztrajnosti dati prednost pred tem. Ne. Pa vem, ker sem tak po naravi, da hitro zelo rad tisto, kar si želim, dobim. Ne. In v zasebnem življenju se glede tega nisem veliko spremenil, tam kar želim tako imeti tisto, kar si želim, ne, dobiti. V poklicnej poti pa sem se navadil previdnosti in vztrajnosti. To že kar sodi k vašemu značaju. Škorpioni niso najbolj potrpežljiva bitja. Ne. Ok, eno avtomobilsko vprašanje. Jaz sem se namenoma izognila tej temi, kljub temu, da smo v slovenski avtomobilski prestolnici. Kateri avto vozite po katrci in kateri je vaš najlepši trenutek oziroma spomin na katrco? Sprašuje Katra. Ja, jaz sem imel, torej, nikoli nisem imel dobrih avtomobilov in tudi nisem imel kakšnega velikega, nisem imel kakšne velike želje. Vedno sem rad pogledal kakšen dober avtomobil, ampak moram čisto pošteno povedati, tudi rabo ga nisem, ker so bili bolj ali manj šoferi. Ne. Tako da sem si lahko privoščil dva Fičota potem, pa Katro, tik preden sem zaključil in Fičo in Katra sem služil 30 let. Ne. In je bilo to čisto v redu, ampak seveda moram še enkrat povedati, razen ko sem bil evropski poslanc, razen ko sem bil samo predsednik stranke in sem imel pač Fičote in Katre, ne, sem imel šoferje. Ne. Drugače pa zdaj pa seveda zaradi takih obveznosti, kot je ta, daljše poti, ker je treba vse sam se pelati, pa sem si kupil BMW X3 in sem prav vesel, da ga imam, da je varen avto, da se dobro počutim in da lahko kogarkoli vzamem sabo in da ga lahko varno peljem. Ne. Pripeljete na cilj. Športniki vas izjemno navdušujejo, to se vidi tudi skozi vaše podcaste, mimo grede ste voditelj najbolj gledanega podcasta v Sloveniji. Ja, no, malo gleda, ja. Malo gledo pa ima, ja. Videti je to vaše občudovanje, videti je, da so vam vzor in samo za opombo. Danes mineva točno 10 let, ker je Slovenija dobila prvo zlato kolajno na zimskih olimpijskih igrah. 10 let od Tine Maze v Sočiju. Ja. Jaz sem bil tam. Vi ste bili tam? Ma seveda. Poslušajte, na držju sem stal. Nikoli, nikjer ni bilo dobenega gledalca, kdo je pa hotel iti v tisto slabo vreme gor v meglo, gor na vrh. Ne. Mi smo šli, tam nas je bilo njih 12, med njimi je najbolj glasen Masi, ne, ki je bil čisto znoro tam, ker tiste sekunde so počasi tekle. In ona je šla dol v tisti luži, vsem je šlo zelo slabo tam, v tistih zadnjih 100 metrih, 200 metrih je bila luža in so tekmovalke, ki so prišle dol v super veleslalom, jih kar zablokirali. In smo rekli, joj, zdaj bo tle bo drama. Je prišla Tina, kot da bi smučala na vodi. Ne. Cak. In zmaga. Ne. In je bilo norija kompletna, ampak 15 ljudi se ne sem veselil. Ne. Nepozabno. Potem pa zvečer v Sočiju, ko je bila vročito, pa je bilo pa noro, je bilo pa čisto odbito. Ne. Gospod Pahor, za 7., 8. in 9. desetletje vašega življenja, mi pa jim jih seveda privoščimo najbroj, si želite mirne plovbe po Mediteranu, po Jadranu? Ja. Kako blizu ste temu cilju? Ja, bo mogel bolj več zaslužiti, kot zdaj, če bomo hotel v barko kupiti. Ampak pravite, da en tak čovnič, kot si da vi želite, niti ne stane tako veliko. Ne. Sam nakup barke stare,
tako približno 30-40 let, kot so zdaj na trgu, so zelo dobre barke, seveda morate investirati nekaj mesecev, da jo primerno uredite, recimo, da je tam 35 fitov, 12 metrov, to niso drage barke, to je nekaj 10 tisoč evrov. Potem pa seveda treba nekaj uložiti, potem so stroški, ne, ampak pravim, rad bi nekaj let živel, ne, v Jadranu in v Sredozemlju, severovzhodnem, Turčija, Grčija, in seveda delo vmes, seveda, sej, a veste, v glavnem ti ljudje, po katerih se zgledujem, ne, v glavnem vsi delajo, v pristaniščih delajo priložnosta dela, pišejo za vloge in podobne stvari, ne, sistemem služijo denar, se to ni domen greh, ne. Tako da, ja, če bi se bi to posrečilo, tudi družina zelo navija, oba, Tanja in Luka, to respektirata, skos me hecata, kako gre kaj, ta sklad za izpolnitev sanj, ne, ko imenujem zdaj, in pravim, da je tam zdaj 443 evrov, tako da bomo videli, kako bo šlo, ne. Časi se daleč pride, ne? Tudi to je ena lekcija uspešnih športnikov. Gospod Pahor, mi vam želimo mirno morje in ugoden veter v jadra, kjerkoli že boste pluli v vašem življenju, ki ste ga danes to dobro uro delili z nami, za kar smo vam hvaležni, da bo pa hvaležnost izražena tudi v materialnem smislu, pa ne takem, kot ste zdaj govorili o nagradnem skladu. Pa zdaj le na odr vabim direktorja Zavoda Novo mesto, gospoda Aleša Makovca, še enega Primorca, danes smo gotovili, ja, da smo sami Primorci na odru. Gospod Makovec, izvolite. Ena od kulinaričnih posebnosti Dolenjske je tudi otoška potica. Zagotovo mnogi med vami še niste slišali za njo, izjemno dobra različica slovenske potice. Danes jo je za gospoda Pahorja spekla gospa Jožica Verček, ki je z nami, ki pravi, da je občudovalka vašega dela, ceni vaše zasluge in da je danes to potico spekla z vso naklonjenostjo, kot jo lahko ima kot državljanka do nekdanjega predsednika republike. Prosim hosteso, da prinese potico, izroči gospodu Makovcu, ki jo bo seveda izročil gospodu Pahorju. Hvala, gospod direktor. A je tukaj gospa? Je. Gospa je tukaj, gospa Jožica, se lahko pokažete. Gospa, na poklon. Upam, da si niste premislili zaradi pogovora zdaj. Da bi jo želeli nazaj. Gospod Pahor, hvala lepa, bilo nam je v čast. Izvolite sesti v prvo vrsto. Vam, spoštovane obiskovalke in obiskovalci, gledalke in gledalci, se zahvaljujemo za pozornost in vas vabimo, da vzamete v roko knjigo Zmaga je začetek. Če ne mara sodite v tisto polovico Slovencev, ki na leto ne prebere niti ene same knjige, prestopite v drugo polovico s to knjigo, ne bo vam žal. Lepo se imejte, ostanite dobro in dobri, na oder pa zele vabim še enkrat oba naša glasbena gosta, Tadeja in Neža, da nam zapoje ta sklepno skladbo z pomenljivim naslovom Mir. Mir bi v duši in dež po suši, poslušali bi svoje srce. Ko ogen razprave objame telo, stare rane v name. In sonce zakrivajo oblaki, napačno smer silijo koraki in noč pokaže zube. Luna mislim ne pusti, da bi se izgubila. Stavi ubi srce, da to nisem jaz, da to nisi ti. Stavi ubi telo, da to nisem jaz, da to nisi ti. Da ne pozabiš,
kaj bi rad, kje skriva se tvoj zaklad. Da ne mine, da ne izgine, išemo svoje načine. In sonce zakrivajo oblaki, napačno smesilijo koraki, in noč pokaže zube. Luna misli ne prosti, da bi se izgubila. Stavi v bistrce, da to nisem jaz, da to nisi ti. Stavi v bitrlo, da to nisem jaz, da to nisi ti. Da to nisem jaz, da to nisi ti. Hvala.